Zdravo, gremo tapkat za zdravljenje. Torej, ali čustveno zdravljenje ali fizično zdravljenje, od tega trenutka recite sebi, jaz se zdravim. In zdaj gremo tapkat. Jaz se zdravim. Sprejemam in ljubim sebe. Od tega trenutka jaz se zdravim. Čeprav se nisem dobro počutila ali počutil pač v nekih trenutkih, od tega trenutka jaz to omenjam. In vračam se v izkustvo, da sem srečno in zdravo vibracijsko bitje. V telesu, umu in duhu. In od tega trenutka zdravim, se zdravim in izbiram se popolnoma sprejeti in ljubiti. In vse druge okrog mene. In tudi tiste, ki so morda doprinesle, da se ne počutim tako dobro. Zdravim se. Zdravim se. Moja prava narava je, da sem jaz vibracijsko zdravo in srečno vibracijsko bitje. Ali to nisem v zadnjem času občutila? Nekaj se je dogajalo znotraj mene. Kar se ni manifestiralo dobro. In izbiram to spremeniti. Izbiram odpustiti vse, kar se dogaja slabo v meni. Kar je to prineslo to neugodno počutje. Nek del mene je občutil, da sem morala ali moral iti čez to, iti skozi to. Ali zdaj tudi to odpuščam. Dovoljujem sebi, da se zdravim. Zdravljenje je naraven proces. In odpuščam vse, kar to blokira. In odpuščam idejo, da se ne zdravim. Čeprav kdajkoli imam takšen občutek. Ali če zamislim se, da sem na potovanju in se vozim z avtomobilom do svojega cilja, verjetno bi se ustavila nekajkrat. Vzela bi neko pauzo. In nekdo bi me vprašal, kaj delam, zakaj sem se ustavila. Ali jaz bi dalje rekla, se na potovanje, včasih trebam pač se ustaviti. Čeprav v tom trenutku se nisem premikala ali premikal. In dalje sem na potovanju. Ali to ne pomeni, da ne grem naprej? Če se ustavim, ne pomeni, da ne grem nekam. In tako je z mojim zdravljenjem. Morda včasih občutim, da se ustavim ali dalje grem sem na svoji poti. In dalje imam sposobnost zdravljenja. In grem dalje, grem naprej.
čistim vsak odpor, da se zdravim. Čistim vsak razlog, zakaj se ne bi mogla pozdraviti. Dovoljujem sebi, da se zdravim. Dovoljujem sebi, da se vsak dan občutim vse bolje in bolje. Tretiram se z ljubeznijo, ker si jaz zaslužim ljubezen. V telu, umu in duhu. Globoko vdahnite, izdahnite. In bodite zavestni, da se zdravite.